Vozniki, pazite na pešce. Pešci, bodite previdni. Na slovenskih cestah za posledicami prometnih nesreč umre vse preveč pešcev. Pešci so med najbolj ogroženimi prometnimi udeleženci. Pogosto so žrtve nesreč zaradi neustreznega ravnanja voznikov motornih vozil, zlasti kadar vozijo z neprilagojeno hitrostjo, pod vplivom alkohola, preblizu desnemu robu vozišča, vozijo z neočiščenimi ali zarošenimi stekli na vozilu in podobno. Veliko nesreč se zgodi tudi, kadar vozniki osebnih avtomobilov ne upoštevajo prednosti pešca, ki pravilno prečka vozišče na zaznamovanem prehodu. Voznike zato opozarjamo, naj bodo bolj pozorni na pešce. Še posebej naj bodo pozorni nanje pred zaznamovanimi prehodi in na drugih območjih, kjer se pešci pogosto zadržujejo, pred šolami, v naseljih. Poleg tega morajo prilagoditi hitrost svoje vožnje prometnim razmeram in dosledno upoštevajte omejitve hitrosti. Najpomembnejši dejavnik, ki vpliva na težo posledic v prometnih nesrečah z udeležbo pešcev, je namreč prav hitrost vozila. Študije kažejo, da bo pešec najverjetneje utrpel le lažje poškodbe pri trku z vozilom, ki vozi s hitrostjo okrog 30 km na uro. Že pri trku z vozilom, ki pelje 48 km na uro, je verjetnost hujše in smrtne poškodbe 50-odstotna. Pri trku s hitrostjo 64 km na uro pa je verjetnost za smrtne poškodbe pešca že 90-odstotna. Zato je izjemno pomembno, da vozniki v bližini naselij in v naseljih spoštujejo hitrostne omejitve, na zaznamovanih prehodih za pešce pa naj upoštevajo, da imajo pešci prednost. Omogočijo naj jim varno prečkanje cestišča. Izven naselij pa naj vozijo po sredini voznega pasu, da zmanjšajo možnost trka s pešcem, ki hodi ob vozišču. Če primerjamo hitrost vozila pri trku s pešcem in padec z višine, lahko ugotovimo, da je udarec vozila na naše telo pri hitrosti 50 km na uro enak padcu z višine 10 metrov. Pri hitrosti 100 km na uro pa je sila udarca enaka padcu z višine 40 metrov, kar pomeni veliko verjetnost, da bo pešec dobil izredno hude poškodbe ali da trka ne bo preživel. Zgornja meja hitrosti vozila, ki pešcu še daje možnost za preživetje, je torej 50 km na uro. Optimalna hitrost pa je 30 km na uro. Pešcem pa svetujemo, naj poskrbijo za lastno varnost, vidnost in previdnost, pa tudi sicer naj upoštevajo cestnoprometne predpise. Veliko nesreč se zgodi namreč tudi zaradi njihovih lastnih napak ali neustreznega ravnanja. Še posebej pogosto so pešci v prometnih nesrečah udeleženi jeseni in pozimi, ob megli in v dežju in ko je tudi svetli del dneva krajši. Zlasti starejši so največkrat žrtve prometnih nesreč zaradi svojih napak ali ker kršijo cestnoprometne predpise. Veliko pešcev, navadno starejših moških, je tudi pod vplivom alkohola, zaradi česar prihajajočih vozil ne zaznajo oziroma se ne morejo pravočasno umakniti.
Zato lahko s svojim ravnanjem pešci pomembno prispevajo k večji varnosti. Pešcem svetujemo. Poskrbite, da boste v prometu vidni. Nosite svetla oblačila in predmete, ki bodo izboljšali vašo vidnost, na primer odsevne trakove in kresničke. Prečkajte cesto na označenih prehodih za pešce. Hodite po pločnikih, če obstajajo, oziroma ob levem robu vozišča v smeri hoje. Poskusite predvideti ravnanje drugih udeležencev v prometu. Upoštevajte prometne predpise. Za večjo varnost pešcev policisti skupaj z drugimi institucijami izvajamo številne aktivnosti. Naše preventivne aktivnosti so namenjene predvsem ozaveščanju pešcev, da morajo že sami čim bolje poskrbeti za svojo varnost v prometu. Z nošenjem svetlih oblačil, kresničk in odsevnikov, odsevnih brezrokavnikov in podobno. Med drugim opozarjamo šolarje, njihove starše in stare starše na uporabo kresničk in drugih odsevnih predmetov. Represivne aktivnosti pa so usmerjene v umirjanje hitrosti voznikov motornih vozil na območjih, kjer se pešci najpogosteje zadržujejo. Previdno v prometu.